Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, da ste v resnici v pristnosti izražate to lepoto srca tudi navzven? Danes je vaš dan, da še bolj zasijete, da še bolj ustvarite čarobno zase in seveda posledično tudi za druge. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev in danes je naše... Opala. Danes je naše 11. vprašanje. Kaj je stvarstvo? Stvarstvo je vsota vseh božjih misli, ki jih je neskončno, so povsod in ne poznajo nobenih meja. Ustvarja samo ljubezen in to samo tako, kar je kot ona sama. Nikoli ni bilo časa, v katerem tega, kar je ustvarila, ne bi bilo in nikoli ne bo prišel čas, ko bi karkoli, kar je ustvarila, utrpelo kakršnokoli izgubo. Božje misli ostajajo zavedno natanko take, kot so bile in kot so nespremenjene v času, pa tudi potem, ko časa ni več. Božji misli mi je dana vsa moč, ki jo ima njihov stvarnik. On bi namreč rad ljubezen povečeval z njenim širjanjem. Tako njegov sin sodeluje v ustvarjanju in si tako deli tudi moč ustvarjanja. Za kar je Božja volja, je za, da je za vedno eno, je še vedno eno. In ko se čas konča in se tudi v času ne bo spremenilo, ampak bo ostalo tako, kot je bilo, preden se je začela misel o času. Stvarstvo je nasprotje vseh iluzij, kajti stvarstvo je resnica. Stvarstvo je sveti Božji sin, kajti v stvarstvu je njegova volja popolna v vsakem vidiku, tako da vsak del vsebuje celoto. Njegova enost je zavedno zajamčeno neokrnjena, zavedno znotraj njegove svete volje, on stran vsake možnosti, da bi prišlo do škode, ločenosti, nepopolnosti in kakršnega koli madeža na njegovi brezgrešnosti. Midva sva stvarstvo, midva sva Božja sinova, zdi se, da nisva povezana in da se tudi ne zavedava najne večne združenosti z njim, pa vendar je za vsemi najnimi dvomi in vsemi najnimi strahovi še vedno gotovost, kajti ljubezen ostaja z vsemi svojimi mislimi in tako je njena gotovost tudi njihova. Spomina Boga je v najnih svetih umih, ki poznata svojo enost in svojo združeno s svojim stvarnikom. Naj bo najna funkcija samo to, da dovoliva, da se ta spomin vrne, da se na zemlji zgodi Božja volja in se vrne v duševno zdravje in sva, kot naju je Bog ustvaril. Najin oče naju kliče, slišiva njegov glas in odpuščava stvarstvo v imenu njegovega stvarnika, svetosti same, čigar svetost si deli njegovo stvarstvo in čigar svetost je še vedno del naju. 321. lekcija. Oče, moja svoboda je samo v tebi. Nisem razumel, ne kaj me osvobaja, ne kaj je moja svoboda, pa tudi ne, kje jo sploh iskati. Oče, dokler nisem zaslišal tvojega glasu, ki me vodi, sem iskal zaman. Zdaj se ne bi več rad vodil sam, kajti tega, kako lahko najdem svojo svobodo, si nisem sam zamislil in tega tudi ne vem, vendar zaupam vate. Ti, ki si me kot svojega svetega sina obdaril z mojo svobodo, zame nikoli ne boš izgubljen. Vodi me tvoj glas in pot k tebi se mi končno odpira vsa jasna. Oče, moja svoboda je samo v tebi. Oče, moja volja je, da se vrnem. Danes odgovarjava za svet, ki
ki bo osvobojen skupaj z nama. Kako vesela sva, da sva našla najno svobodo. Po zanesljivi poti, ki jo je vpeljal najin oče, in kako gotova postane rešitev vsega, ko se enkrat naučiva, da lahko najino svobodo najdeva samo v Bogu. 321. lekcija. Oče, moja svoboda je samo v tebi. Tako, moje drage, moji dragi, to je bila današnja lekcija. Želim vam čudovit dan. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Sledite svojemu srcu, še bolj ga poslušajte in res delajte še več tega, kar vas res veseli. Lep, čudovit, izjemen dan. Adio, čau.